pater Cyril Božič, dobrodošli. Hvala tukaj, lepa, hvala Adrian. Tukaj v Brisbaneu smo preživeli lep mladinski koncert, 38. Če pomislimo leta nazaj, čigavega ideja je bila za koncert? Kako je to začelo? Dragi Adrian in vsi, ki naju poslušate in gledate, pred 38 leti smo bili vsi veliko mlajši, ne? 38 let mlajši. Med slovensko skupnostjo je bilo takrat še in še otrok in mladih in pater Stane, ki je bil takrat zemljak v Melbourneu, skupaj s patrom Bazilijem, je dobil idejo, da bi napravili koncert. In prvi koncert je bil samo za mladino iz Melbournea, potem pa so rekli, dajmo napraviti vse slovenski, avstralski koncert. In naslednja leta se je začel in celo tekmovalni, da so tekmovali. Se pravim, to je bilo 38 let nazaj, mladi vrvež, ne, spomnimo se tele naše družine. Ti, ki so takrat nastopali pred 38 leti, imajo sedaj že svoje družine, imajo že svoje otroke. In nekateri od teh otrok že tudi nastopijo sedaj na naših koncertih. Torej, pred 38 leti v Melbourneu je bil prvi koncert in 38 pa prvič v zgodovini tukaj v Brisbaneu, v Queenslandu. Pa kakšen je namen koncert? Namen koncerta je povezati slovenske skupnosti. Veste, kakšne daljave so med nami. Iz Melbournea do Sydneya 900 km, do Adelaide, Adrian, koliko kilometrov? 800, ne? Iz Melbournea. Poletite tu gor do Queenslanda, do Brisbanea, iz Sydneya 1000 km. Te naše daljave. In namen koncertu je povezati slovensko mladino iz vseh teh večjih središč, pa tudi iz manjših središč. In pa tudi promovirati našo slovensko kulturo, besedo, pesem, ples. In tako je bilo od začetka in tako je tudi še danes. Skušamo se držati tega namena vsakoletnega mladinskega koncerta. Nekaj časa smo imeli že kar nekaj težav, ni bilo več mladih, otrok in tako naprej mladine. In smo takrat povedli, smo peljali še kar naprej in smo rekli, ne bo pa to slovenski mladinski koncert. In sadna leta spet imamo kar nekaj tretje in celo že četrte slovenske generacije, ki nastopajo na teh koncertih. Ponavadi je koncert Melbourne, Sydney ali Adelaide. Je to prvič v Brisbaneu? Tako je, to je prvič v Brisbaneu. Ko se neko začel, se je v Melbourneu, v Kew in potem v Sydneyu, večkrat tudi v Adelaide. Ta tri mesta so nekako krožila, se izmenjavala in letos dejansko res prvič po 37 letih in rojaki tukaj na kraljičini deželi so zelo zadovoljni in veseli, da so doživeli to veličastno slavje slovenskega festivala, kajti prišli smo že v torek sem gor, se srečali z rojaki na Planinki, se srečali z rojaki na Lipi, poromali v Marion Valley, kjer je slovenska kapelica, v soboto imeli lep koncert tukaj in v nedeljo sklenili vse to z Sveto Mašo, z biseromašnikom patrom Valerijanom, ki spremlja te koncerte že tudi vseh 38 let. On je pa tisti, ki je bil verjetno na vseh 38. A res? Mislim da. Torej, ves ta čas je bil tukaj in mislim, da je bil tudi navzoč na vseh 38. In zakaj je bil izbran Brisbane? Brisbane je bil izbran, še nikoli ga nismo imeli tu gor in so rojaki rekli, mi pa bi lahko. Smo pripravljeni organizirati tukaj, kaj ti rabiš ekipo ljudi tam, v tistem mestu. In najlažje je bilo seveda organizirati Sydney, Melbourne, Adelaide tudi. Naslednji koncert drugo leto bi moral biti v Adelaide, smo se tako dogovorili, pater Janez pravi, jaz sem bolan in tako naprej, ni toliko moči več. In tako si je ponudila za drugo leto, nam dala na razpolago prostore slovenska skupnost, slovensko društvo, slovensko-avstralsko društvo v Canberri. Ja. Tako da drugo leto, 32. bo v Canberri in 40. To je pa že kar nekaj jubilej, 40 let, je pa možakar ali pa gospa že kar na pravih let, bo pa v Melbourneu. Aha, imate še kaj ideje za kaj bo za ta jubilej? Že nabiramo, ampak skušali bomo res praznovati in povezati tudi tiste, ki so nastopali in zbrati sedanjo mladino, ne, predvsem to, sedanjo mladino sedaj, pa tudi tiste, ki so povezati in pripeljati skupaj temu našemu skupnemu slovensko-avstralskemu ali avstralsko-slovenskemu praznovanju. Pa koliko dela je zapostaviti vaše koncert? Zelo veliko dela. Zelo veliko dela, ki je v glavnem skrito, sami veste,
performance, predstava, sam koncert, ko se odpro zavese in tako naprej, ampak že prej in vmes in potem tudi kar poleta tukaj v Frizlandu, ker je bilo treba najeti dvorano, najti dvorano, a ne? Potem vse pripeljati sem, ker dobite ekipo ljudi, tukaj so tudi razpašeni zelo naši rojaki, tudi starejši že in hvala Bogu nekaj mlajših je in so rekli, pripravljeni smo stopiti skupaj in hvala Bogu so to res veliko močjo in energijo izpeljali tukaj in jim čestitamo in se jim zahvaljujemo. Pater Crveno Božič, lepo hvala. Poklonej Adrian tudi vam in lepe pozdrave vam, slovenski skupnosti v Adelaidi in celotni skupnosti vsem tistim, ki naju bodo videli in slišali preko Australian Slovenian Channel na YouTube. Hvala lepa. Bog živi.